kolegice, pozdravljam tudi medije. Za danes sem sklical 19. redno sejo občinskega sveta občine Trebnje za 16. uro. Ugotavljam, da smo sklepčni, prisotnih je 17 svetnikov, ne? 17 svetnikov. Najprej dnevni red. Umik iz dnevnega reda, in sicer imam jaz predlog, da se umakne 10. točka, to se pravi dip za Grmado. Tega umikam, to se pravi, o tem ne bo nobenega glasovanja, ima kdo še kakšen drug predlog? Ja, gospa Buhetova, pa gospod Klariš. Lep pozdrav, hvala za besedo. Predlagam umik 3. točke dnevnega reda, in sicer odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestitvi za uporabo stavbnega zemljišča. Razlog umika, kot razlog umika navajam, tiste zavezance, ki so dali vlogo za spremembo namembnosti, o katerih smo lahko brali v županovem včerajšnjem elektronskem sporočilu, to pač ne predstavlja težave, zaradi katere bi bilo potrebno spreminjati odlok. Zdaj že 17 let večina, to se pravi, lastnikov nezazidanih stavbnih zemljišč ni bilo obdavčena letos prvič, tako da to je stvar bolj baze oziroma evidence nezazidanih stavbnih zemljišč. Drugi razlog je pa ta, da ta odlok ni primeren za obravnavo, ker predstavlja trikratno nesorazmerno podražitev nadomestila stavbno zemljišče pri nezazidanih stavbnih zemljiščih. Pri tem bi rada rekla, da se to nadomestilo za nezazidano stavbno zemljišče lahko določi v višini, ki je primerljiva z višino nadomestila, ki se jo plačuje za pozidana zemljišča. V odloku temu ni tako, izračune smo dobili danes, malo po 3. uri. Rada bi rekla, da izračun, ki govori o višini nadomestila za nezazidano stavbno zemljišče za prvo območje Trebnje, ki ste ga vi pripravili, ne upošteva, da je v Trebnjem še javna kanalizacija in javna razsvetljava, kar je dodatnih 80 točk. Torej, ni samo 100% podražitev, ampak je za nekoga, ki ima v Trebnjem ali pa v Dolenji nemški vasi v lasti 600 kvadratov veliko nezazidano stavbno zemljišče, je letos plačal malo čez 80 evrov, po novem bi plačal 250 evrov. To je pač nesorazmerno, ni primerno, res za obravnavo, ker to ni v redu. Mesto en teden časa od seje odborov bi lahko kaj drugače pripravili, pa pač žal mislim. Hvala. Hvala lepa, ampak jaz sem vam priložil danes tudi predlog revizijskega poročila Računskega sodišča, kjer so izpostavljene tri točke, ki jih danes tudi imamo. To se pravi, jaz sem svojo nalogo iz tega naslova izpolnil glede Računskega sodišča, tako da je moj predlog je bil na mizi. Seveda, v unem delu bodo pa prizadeti občani, ki so dali ta zemljišče nazaj, ne? In to se pravi škoda, da se nočemo tudi pogovarjati. Seveda, po mojem mnenju je najbolj moteče to, da se vzpostavlja organ nadzora, in to se pravi, ker te evidence, tako kot je Računsko sodišče ugotovilo, niso popolne. Ker pa nimamo zdaj nadzora na tem in ker ne moremo na star odlok izvajati tega nadzora, najbrž vas to moti. Najbrž so prisotne neke elite, ki želijo tu zaustaviti, ampak dobro. To, dragi moji, bi moglo biti leta 98 narejeno. 98. Ne? Takrat, ko se je ta odlok uveljavljal, to ugotavlja tudi Računsko sodišče, in da se pravi, mi smo v letošnjem letu pravzaprav potegnili to, kar bi moglo že zdavni narediti. Občina je pri tem pravzaprav razvojno najbrž
izgubila, pa tudi v prihodnje bo. Nimam nič proti, umaknite to z dnevnega reda, no sej bo šlo pa ista zadeva naprej. Ja, izvolite. Mislim, zdaj ni splošna razprava, zdaj če sem predlog za umik, če imate. Ja. Manj, jaz sem že prej dignal. Po pozdravljeni, vsi rad bi vas pohvalil. Mogoče bi se tudi najprej dotaknil. Moj predlog je, da se umakne tretja točka. Glede računskega sodišča bi rad pojasnil, da poročilo še ni dokončno. Kakršnokoli bo, ko bo poročilo dokončno, se potem tudi reagira. Lahko se tudi prej računsko sodišče najprej izda osnutek, potem predlog, potem je pa šele končno poročilo. Da pač tu je vedno pol zadeva, ki se pol lahko naredi, nič kaj posebenega. Imamo celo leto naslednji čas, da se tu naredimo. Ker mi, če danes odločamo, o nečem moramo vedeti, v čem odločamo. Kar smo lahko zdaj samo danes videli, vidimo samo to, da gre za podražitve. To gre za podražitve tistih, za nadomestila, ki imamo hiše, ali pa tistih, ki imajo zemljo, pa gor ni nobene parcele, vse se podraži. S tem, da kjer je zemlja, se podraži pač lahko za 100%, tisti, ki pa imamo samo hiše, se bo podražitev znašala od 8 do 18%, kar smo lahko danes videli, ali pa če smo se sami izračunali. Dejstvo je, da ga danes bi mi po skrajšenem postopku spreminjali en odlok, ki je skoraj 20 let valov, ki bo lahko potem se uporabljal pa 10 let. To vi veste, da noben ne more sprejemati nekaj po skrajšenem postopku, ampak se mora premisliti. Ali je kdo pomislil na naše krajevne skupnosti, da bi jim dal izračune pa jih vprašal, kaj pa to za njih pomeni, da bi se izjasnili, ki so not omenjeni. To je glavni davek, ki ga občina določa sama in ki se financira proračun, mi bi pa nekaj tako na hiter nadal. Prvo je, da se zadeva odpre župan, to, kar ste vi rekli. Že prej bi se mogla, vi niste od včeraj tam gor ne sedite. Lahko jaz 10 let poskušam to odprt. Prosim? 10 let poskušam to odprt. Ne, pa niste, do, ja, zdaj ste odprt. To se pravi, nobena... Vam lahko dam število predlogov, ko se je bilo do zdaj. Mi bi tudi lahko, smo se pogovarjali zanič o proračunu, da bi ga imeli že na naslednji seji, pa ga nimamo. Zmeri se nekaj govorimo, potem je pa zgodba zmeri ista. Če mi zdaj rečemo, dajte naslednjo sejo ta odlok pripraviti, z vsemi izračuni, kaj za prvo, drugo, tretjo območje, kaj za veliki gabar, ki gre iz 3 na 2 ali pa 4 na 3 za tisto vas, da bi vedeli, kje smo, ampak kukor vidimo, da on so vse podražitve. Da pa više, kje pa tu je vsebino, se že po vsebini ne moramo o tem danes odločati. Če gremo pa še na vaš dopis včeraj, župan, da vi svetnikom pišete, da naj se izjasnijo precejo, kaj z odlokom? Mi danes se bomo tlele izjasnili. Mi ne so volilci izvolili, da mi danes glasujemo in jih zastopamo. O, gospod Klarič, vam jemljem besedo, Odlok sprejemo mi, ne župan, župan ga bo predlagal. A veste kaj, vi mene ne bote ničesar učil. Da. Se tretja točka umakne in na naslednji seji naj se pripravi gradivo z vsem izračun in gremo naprej, da se to uredi. Ker je res čas, da se odlok spremeni, kaj 20 let star. Sam ne pa po takej postopi. Želi še kdo dopolnitev dnevnega reda? Glasujemo torej o umiku tretje točke, kdo je za umik? Enajst za, kdo proti? Hvala lepa. Zdaj pa brez tretje in desete točke, ostale se preštevilčijo, glasujemo o dnevnem redu. Kdo je za dnevni red? Osemnajst. Kdo proti? Ne. Prehajamo na prvo točko dnevnega reda, pregled in potrditev zapisnika 18. redne seje občinskega sveta občine Trebnje z dne 16.11.2016. Ma kdo kakšno pripombo, odpiram razpravo. Če ni razprave, prehajamo na glasovanje in potrditev zapisnika 18. redne seje. Glasujemo, kdo je za.
18, kdo proti? Nihče. Druga točka, predlog odloka o spremembi dopolnitvi odloka o kategorizaciji občinskih javnih cest v občini Trebnje, prvo obravnava, prosim. Pozdravljen še v mojem imenu. Pred vami je predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o kategorizaciji občinskih javnih cest v občini Trebnje, v prvi obravnavi. Obstoječi odlok o kategorizaciji ne vsebuje, je iz leta 2008 in ne vsebuje bistvenih sprememb v prostoru, ki so se od takrat zgodila. Ena od njih je odcepitev občine Mirna, druga je umestitev same in izgradna avtoceste, ki je spremenila določene poteke obstoječih cest oziroma na občino preložila nove. Sam odlok se spremeni. Pri samem spremembah odloka spreminjamo tretji člen, ki navaja kategorizacijo lokalnih cest. Glavne spremembe pri lokalnih cestah so umestitev na, v bistvu, bivših državnih cest med lokalne, ki so v fazi po izgradnji avtoceste prešle v upravljanje občini, ter spremembe samih osi lokalnih cest, ki prečkajo ali pa so bile rekonstruirane v izgradnje avtoceste. Na novo se določijo še mejne točke na teh lokalnih cestah v stiku s sosednjimi občinami, predvsem z občino Mirno in za določeno lokalno cesto tudi občino Mirno Peč. Točke se uskladijo tudi s kakšnimi drugimi občinami, če še niso bile usklajene. Spreminja se tudi četrti člen odloka, ki opredeljuje kategorizacijo javnih poti. Tukaj so nekatere spremembe iz istih razlogov, gre za razne javne poti, mogoče tudi, ki so spremenile svoj potek ob izgradni cesti, avtoceste ali pa so bile na novo izvedene ob izgradni avtoceste. Po drugi strani gre pa tudi za izločanje nekih javnih poti, ki dejansko v naravi jih ni, ali pa so slabo prevozne, ali pa niso prevozne, ali pa potekajo v delu, ali pa v celoti po privatnih zemljiščih, pa sploh ne izpolnjujejo pogojev za kategorizacijo, ter skrajševanje oziroma izločanje javnih poti, ki so po definiciji zakona o cestah, drugi člen, 23. točka, v bistvu individualni priključki, ki pomenijo dostope do določenih objektov in bi jih lahko tretela kot individualni priključki in ne rabijo status javne poti. To je v bistvu na kratko vse. Zdaj občinski svet tukaj odloča v bistvu dejansko v prvi obravnavi, ampak to za občinski svet v skladu z zakonodajo pomeni dejansko skor kot druga obravnava. Zato, ko po odločitvi na prvi obravnavi gre cel odlok z vsemi prilogami na Direkcijo Republike Slovenije za infrastrukturo po soglasje, ko je soglasje pridobljeno, ga občinski svet tak odlok lahko samo sprejme ali ne sprejme, ne more ga spreminjati. Hvala. Hvala lepa, odpiram razpravo. Gospa Povhetova, izvolite. Vem, če bi poslovniško prej rekla, če date besedo predsednikov odbora, ali pač ne. Ali je razprava zdaj? Ja, dobro, da nemo še predsednike odbora, no. Hvala lepa za besedo. Mi smo to potrdili. Bila je pripomba, mi tega nismo imeli, tam od Pohetove tisto, pa tista cesta je bila v Medvedjem selu, od ostanka je bila tista, ba je bi tudi pr Starbeku in ne vem kakšno vera je, da se ne bi tisto lastništvo je sam ponudil, tam oba sta ponudila lastništvo za ston, brezplačno. Morate prej podpisati, pred bomo mi kaj, ne? Pa gre pa za dovoz do ene hiše, kar pa je spet v neskladju z vsem. A veš, ja, pa še mi nekaj imamo premalo denarja v proračunu, da bomo pljužili in vzdržvali vse dohode do hiš. To se morate zavedati, dragi svetniki.
ne vem, on je rekel, da so se nekaj pogovarjali pozitivno, ne vem, kaj okay. je. Ja, jaz sem rekel, da naj dobi, to se pravi, da se odmir, da se, da se pol prenese, tu mora urihtati, potem se pa lahko pogovarjamo. Ampak o kategorizaciji ne. Ne, sem, da bo javna pot. No, se tu je, ja. Samo to je rekel, da bo javna pot. Ja. Samo to. Kategorizacija v ta odlok v ničemer ne bo posegalo. Brezplačno, ne, to ni hotel. Samo da, ja. da bi bila javna cesta, pa da brezplačno daste v nedva lastnika tudi. In on edino odmerov, ne vem, ali to oni plačajo, kaj, ne vem, da je, kako je potel. Vglavnom, oni daje brezplačno zemljo. Ja. Samo da v javno, nič kategorija se ni pogovarjal. Ne. Ok, zdaj neč, zdaj ti povej tisto, kar je od odbora, boš pol v razpravi. No, se, to je bilo to. Ja. Odbor smo pa, to je bilo tudi na odboru. Uh-huh. To je bilo tudi na odboru. Drugo smo pa sprejeli druge zadeve. Je še kdo obravnaval, še kakšen odbor? Ja, Mateja, ok. Ja, mi smo na naši komisiji kar malo dlje časa se zadržali pri tej točki, predvsem pri ukinjanju kategorizacij javnih poti, ki potekajo po zasebnih zemljiščih in po javnem dobru, kar iz samega gradiva ni bilo razvidno, ali je občina pri pripravi predloga odloka upoštevala to, kar ustavno sodišče nalaga, da tudi če je tudi če cesta poteka po privatnem zemljišču, občina zgolj zaradi tega ne sme avtomatsko opustiti kategorizacije ali jo ukint, ampak če so izpolnjena merila za kategorizacijo, mora pač s pravnim poslom pridobiti v last tako zemljišče, na katerem je cesta zgrajena. Pač to ni bilo, pač ni iz gradiva razvidno in potem smo potem tudi pač en tak sklep sprejeli s pridržkom in sicer sklep je bil, da komisija daje pozitivno mnenje k spremembam in dopolnitvam odloka razen k ukinjanju cest po javnem dobru in po zasebnih zemljiščih, kadar so izpolnjeni pogoji za kategorizacijo. Hvala. Hvala lepa, gospod Starbek. Jaz mislim, da se je občina pri tem predlogu tega držala. Ne? Tudi imamo zakon o cestah, ki pa pravi, da kategorizacija po privatnih zemljiščih pa spet ni dopustna. Ne? Tako da, če gledamo, koliko je župan umenil, zdaj, če, gre, če bi neko pot moral kategorizirati, da izpolnjuje vse pogoje po vseh merilih, je treba prvo pridobiti zemljišče, zemljišče mora biti v lasti občine, šele potem se zadeva lahko, da v odloku kategorizacije. Če jaz zastopam zakonodajo, pa te postopke, kar se tiče kategorizacije. Ker stari zakon, zakon o javnih cestah, je omogočal kategorizacijo tudi po privat zemljiščih, novi zakon tega ne omogoča. Hvala. Hvala lepa, odpiram razpravo. Gospa Bohetova. Hvala. Na izvajanje gospoda Starbeka govoriva isto, tako da, ok. Jaz sem vložila amandma, bom obrazložila, zakaj in kaj je njegova vsebina. Ugotavljam o prebiranju odloka, da je pač s predlogom tega odloka občina izločila tam okrog 62 km javnih poti iz kategorizacije in iz obrazložitev v gradivu je razvidno, da ima občina oziroma tist, ki je odločal o tem, katera cesta predstavlja javno pot dvojna merila. Tako, jaz sem na stališču, da bi občina morala graditi ceste, ne pa jih ukinjati. In primer, zaradi katerega sem pač vložila amandma, pa to ni Povhetov primer, tam so tri hiše, tako da so še poleg Povhetovi še dva stanovanska objekta in tako, kaj je bilo tole obravnavalo, je res pač en edinstven primer in jaz to ocenjujem, da je izključno tole nagajanje meni, kot pač eni svetnici, tako, kaj župan pravite ponavad opozicijski, ko pač greste na teren in potem napišete v gradivo, samo na primeru Račjega sela,
da ni javnega interesa in ukinete javno pot, ki je bila kategorizirana od leta 99 naprej enako 2008 in je bilo potem in je bilo na obe kategorizaciji mnenje, pozitivno mnenje direkcije za cesto. Krajevna skupnost je proti, uporabniki, ki niso sam trije, jih je 16 vse skup so proti in dejansko negira se vse pač voljo pač občanov, krajanov, krajevne skupnosti in kar je bilo že dvakrat, mislim, dvakrat pridobljeno pozitivno mnenje kategorizacije v dveh odlokih, zdaj v teh letih od 99 se ni tam nič spremenilo. Ni tu individualni priključek zagotovane. Pač jaz sem vložila amandma, pač tako kot po poslovniku je pač to možno in sem pač predlagam, da se ta člen, ki določa na novo formulira javne poti, da se ta pot pride nazaj v odlok, ampak samo v delu, ki poteka po javnem dobro. Dejansko pri prvotnem odloku je šla del po privatnem dvorišču, del po javnem dobro. Dejansko kategorizacijo bi bilo potrebno ohraniti v dolžini oziroma mejah javnega dobra. Tako da to je dolžina cirka 89 metrov. Tako da hvala. Hvala lepo, gospa Buhetova. Dovolite, da vam odgovorim. Vi ste že v tem mandatu prerekalo to kategorizacijo v tem delu. In to se pravi, vi z amandmajem, jaz ga bom dal na glasovanje. To se pravi, mi imamo gradbeno dovoljenje tam, dovoze, to se pravi, kje ima, kjer hiša dovoz, vse. In po mojem globokem prepričanju je tista pot za dva uporabnika, za dve hiš, do vas in do Daniela. Ostalo je, to se pravi, ima Daniel iz druge strani iz te regionalne ceste priklop v dolžini približno 250 metrov. Nikjer prekinjen, to se pravi na splošno vhod, tako da mi ne treba govoriti. Kar se tiče kategorizacije, je zdaj tako, noben pot ne ukinja. Ne? Vi bi radi samo na podlagi tega, ker se svetnice obdržali nek status, to se pravi neko tisti poti, ok, zaradi mene je to tudi lahko. No. Ampak, da se pravi, ko me drugič učite o racionalnostih in kaj bi bilo pametno početi in kaj bi bilo pije pametno pršparati in kje bi bilo pametno kaj deti, ne smete dvojna merila med. Morate približno iste vatle meriti vse skupaj in zadeve približno na isti način obravnavati. Tako da jaz proti vašemu amandmaju nimam nič načelno. Ampak to je stvar, kjer obravnavamo in kjer vi pogosto zahtevate, kjer ga, da se izloči iz zadeve. To se pravi, zdaj obravnavate sami sebe. Ne? V redu, jaz bom dal ta amandma na glasovanje. Ni problema. Še kdo želi razpravljati? Ja, prosim. Hvala. Kaj sem jaz zahtevala, oziroma so lastniki, moji starši zahtevali, da se cesta umakne iz privatnega zemljišča, da se kategorizacija umakne iz privatnega dvorišča, oziroma se krajša iz dvorišča, kot v drugih primerih ste to se ugodili. Nisem jaz rekla, da nimam jaz dvojnih meril, jaz sem rekla, da jih imate vi. Tako da, drugače pa po to, kar tist, kjer ste vi ugotovo, da bi mogel on dostopati, to ne drži. Tako da tlele se ne morem strinjati z vami. Je pa dejansko tako, ne, vse kaj ima posebej javno dobro, meni popolnoma jasno, ostaja javno dobro, ampak kaj kategorizacija pomeni, če pa ni denarja v tej naši občini, tistih dvakrat na let, ko sneg zapade za pluženje, če je tu problem, ja ne vem, mislim, žalostno, ne, za vse drugo. Jaz bomo pa gledali 90 metrov, ali pa še več, ne vem, mogoče je tudi v drugih primerih, kaj je sporno, da bomo pa tlele se zaradi tega šli pa rekli, kaj je kategorizacija, pa ne. V drugih take primere ukinjate, ko so ceste neprevozne, pa ko gre čez en gost, tu ni primerljivo s to zadevo, ne, sej, dejansko je to kar ena mala ulica tam, ne pa, pa če dostop do ne hiše tam nikje v hrilih. Ne. Tako da, to je to. Hvala. Si ga lahko vsi napisal, to ogledajo. Ja, to se pravi, zelo dostopen je. Predela internet. Ja. Ja. Kar smo že hodili te dokumente,
ne vem. Jaz upam, da bo zdaj, ki je gospod direktno prišel na zdaj iz Goniške, ki ga je lahko videti, da je pocajkal. Veste kaj? Ne bi mogo delati, samo Gmail ne delam. Gmail na internet pa mogo delati. Dajte, gospod Zajc, gospod Zajc, gospod Zajc, morate sejo. Ne se vključivati s takim zadevam. Ne. Pa brez dovoljenja, to se pravi, brez dovoljenja predsedujočega skačete v besedo. Morate dvigniti kartonček, želite besedo, vam jo bom dal, lahko govorite drugače. Ne pa sejete, ne vem, od kje ste bršu, ampak ne. Želi še kdo razpravljati? Če ne, dajem amandma, ki ga je dala gospa Povhetova na glasovanje, to se pravi o dopolnitvi odloka v tem delu, glasujemo, kdo je za ta amandma. Trinajst, kdo je proti? Nišče. S tem amandmajem dajem sprejem v sprejem odlok o spremembah in dopolnitvah odloka v kategorizaciji občinskih cest v občini Trebnje v prvi obravnavi. Glasujemo za ta sklep. Kdo je za? Sedemnajst. Kdo proti? Nišče. S tem je ta odlok tudi potrjen. Prehajamo na naslednjo točko dnevnega reda. Tretja točka dnevnega reda, predlog programa odvajanja čiščenja komunalnih in padavinskih vod za obdobje 2017-2020 na območju občine Trebnje. Prosim. Lepo pozdravljeni še v mojem imenu in v imenu komunalne Trebnje. Predstavil bom na kratko program odvajanja čiščenja odpadnih voda za obdobje 2017-2020. Dosedanji program se steče z 31.12.2016. Pri pripravi programa smo sledili aktualni uredbi odvajanja čiščenja odpadnih voda. Na podlagi te vsebine uredbe smo pripravili tale program po zahtevanih točkah. Dosedanji odlok odvajanja čiščenja odpadnih voda ni usklajen z obstoječo uredbo, zato smo pripravili tudi nov predlog odloka, ki bo ga obravnavali v prihodnjih dneh, oziroma lahko drugo leto. Namen tega programa je, da se pač prikaže način izvajanja javne službe za obdobje 4 let. Vsak povzročitelj ima možnost pogleda v program in vidi, kako je pač uvrščen v samo izvajanje. V osnovi je program so osnovni podatki, prikazano so tudi ta poselitvena območja, kjer mora občina zagotavljati javno kanalizacijo. Po občinskem operativnem programu so določena naselja izključena iz opremljena z javno kanalizacijo, ker je nesmiselna gradnja. Predvsem pa je prišlo to zaradi tega, ker je ministrstvo predlagalo nekatera območja, ki so pač nesmiselna za opremljenje z javno kanalizacijo, ki bi predstavljajo večji strošek kakor učinkovitost javne kanalizacije. Trenutna cena odvoza grezničnih vsebin ni pripravljena, ki bo potem pripravljena na podlagi sprejetega novega odloka. Po sprejetem odloku sledi še tarifni del in pod sprejemu tega tarifnega dela sledi odvoz grezničnih vsebin enkrat na 3 leta. Uredbo zahteva, da se vsakem povzročitelju omogoči odvoz enkrat na 3 leta. Mi smo sledili temu standardu, zato da ne bi pač povzročili dodatnih stroškov, da recimo ne bi zagotavljali to storitev enkrat na leto, ampak da se pač na minimalne zahteve strani ministrstva, ker pač vemo, da bodo to dodatni stroški in tudi aktivnosti. Pri samem odvozu pričakujemo največjo težavo pri sami dehidraciji te odpadne vode, zato ker vsebina v greznicah je predstavljena nekje 60% gošča, ostalo pa voda. Na koncu so predstavljeni tudi
kmečko gospodarstvo, ki so na podlagi obstoječe uredbe izuzeta iz odvoza kreničnih vsebin, imajo pa to možnost, da sami zagotavljajo praznjenje, mešanje z gnojnicami in potem uporabi na kmetijskih površinah. Kot zadnji del je predstavljen plan odvoza. Nekako smo se zamislili, da bi izvajali od ponedeljka do četrtka odvoz, petek bi bil pa rezervni dan, da bi pač tisti, ki ne bi se mogli vključiti med tednom, pač zagotoviti, da bi bili doma, da se potem lahko predstavili v petek o sam odvoz. Tudi, če bi kdo potreboval dodatno storitev, kar pomeni, mi zagotavljamo enkrat na 3 leta, če potrebuje vsako leto, pokliče, se dogovorimo za termin in izvedemo odvoz. To bi bilo tako na kratko zdaj, če bi bilo hvala lepa. Pojasnilo. Hvala lepa, bomo v razpravi še kaj, če bo potrebno. Gospod Povše, hvala lepa, se lahko usedete. Odbori? Odbor za prostor je to sprejel, se vlasno. Ok, odpiram razpravo. Če ni razprava, prehajamo na glasovanje o predloženem sklepu. Glasujemo, kdo je za? Osemnajst. Kdo proti? Nihče. Četrta točka. Sklep o začasnem financiranju občine Trebnje v obdobju januar-marc 2017. Seznanitev. Da se pravi, želi kdo razpravljati? Sklep, da se pravi, občinski svet se je seznanil s sklepom začasnem financiranju občine Trebnje za 3-mesečno obdobje. Želiš razpravljati? Hvala, super očujem, župan, ki sem rekel, da ne. Sem tu, kdaj mislite, da bomo dobili proračun na mizo za letošnje leto pa naslednje? Da se pravi, mi bi se vseli takoj po novem letu svetniške skupine in takrat bi bi mogel biti že grob osnutek, tisto premečemo, kar je, ga že v grobem ga pripravljamo. Ne. Se pravi, v januarju bi imeli sejo, na kateri bi že ja, potisli? Ja, ja. Okay. To se pravi, glasujemo o tem sklepu. Občinski svet se je seznanil sklepom začasnem financiranju občine Trebnje za obdobje januar-marc 2017. Glasujemo, kdo je za ta predlog sklepa. Osemnajst. Kdo proti? Nihče. Naslednja točka, sklep o vrednosti točke za izračun nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča. Odbor za okolje, prosim. Te to je tehnikalije. Ja, dajte. Nisem poslušal. Odbor za okolje. To je za točko, vrednost točke. Se poveča, da bo vsak let... To je za indeks tega, ja, to indeks, smo ja. Prijeli soglasno. Ja. Sprejeli so glasno. Želi kdo razpravljati? Ja. Vprašanje. Kako se bo obravnavalo te zavezance v letu 2017, ki so dali vlogo za spremembo namenjenosti stavbnega zemljišča v Kmetijsko? Tako kot letos. Zakaj pa nekako kaj? Sej, vse ostalo je bilo prej nezakonito. Nezakonito, to se pravi, računsko sodišče nam očita, če se tam berete. To se pravi, ni pobranih vseh prejemnikov iz pristojbin, kar je v neskladju z zakonom o javnih financah, točka, ne? A veste? Ja, ja gospod Puhetova. Smo prebrali tole, kar ste zdaj rekel, ampak vprašanje je, ali vsa tista nezazidana stavbna zemljišča, o katerih je kolegica spraševala, ali so vsa tista izpolnjujejo pogoje za obdavčitev. To se pravi, če ste to preverili, ne? Drugač pa leto septembra so 3 ministrstva dala
sistemska priporočila glede teh nadomestil za stavbno zemljišče. In to, mislim, da so tudi vse občine dobile, tudi vaše oziroma naše. In tam je napisano, da lahko občina za razbremenitev določenih kategorij zemljišč, vekolikor oprostitve plačevanja nadomestila ne izhajajo direktno iz zakona, uporabi druge mehanizme, pa je tam napisano, naprimer socialne ali prostorske. Ste kaj razmišljali v to smer? Ja, pa se ne dovolite, da bi ta, jaz ga v 10 letih probam ta odlok odprt, da se pravi, želim razpravo o njemu, želim, da bi se zadeve uskladile, jaz verjamem. Lejte, verjamem tle, da je bilo tu delalo z levo roko takrat. Da je, to se pravi, da so te pomankljive evidence, da nimamo nadzora nad tem. To se pravi, večkrat sem naletel na čudne priključitve, večkrat sem naletel na čudne zadeve v zvezi z to materijo. Ali imamo dve vrste državljanov, se jaz včasno sprašujem, ali koga je na tem, zakaj jaz ne morem tega odbora, odloka enkrat odprt, to se pravi pa, da bi ga prečistili in naredili tako kot vse, pa to sem v vsakem mandatu probal in tudi do zdaj mi ni uspelo. Evo, vsak pot dobim zavrjen, nekjer mu ta status izredno faj paše, to se pravi seveda, če je bilo v odloku leta 98 napisano tako kot je napisano, da se tudi nezazidana stavbna zemljišča po vseh pravnih odločitvah oziroma sodnih je do zdaj, da se pravi, tam, kjer je možno pridobiti gradbeno dovoljenje in jutri zastaviti gradnjo, vsa ta zemljišča so obdavčena. Vsa tista, ki potrebujejo dodatne akte ali pa opremo z komunalno infrastrukturo, tam pa tega ni možno. To se pravi, zadeve so sorazmerno jasne, pa vendar, veste kako je, to se pravi, hvala Bogu, da smo se mi pol na ta način zadeve lotili na podlagi starega odloka in to zadevo vzpostavili, tako da, bom rekel, ene zadeve smo iz tega zdaj rešili, druge pa zaenkrat ni kazno, da jih bomo, ampak v tej točki jaz bi zaključil vendar le to obravnavo okoli tega, če se da. No, ajde, naj bo, bomo pa zdaj, če nismo prej. To se pravi, jaz sem hotel zdaj za tem spremembam. Jaz nisem hotel nobenega, ampak jaz sem hotel nagraditi te, ki so dali nazaj, in dali so 30 hektarjev, približno 400 jih je, ki so dali nazaj zemljo, kar nam bo pomenilo izjemen razvojni zamah v naslednjem letu, ker bomo opene, imamo izbranega izvajalca, gre do naprej zadeve na tem. Investitorji se pojavljajo, zdaj, če bo ta trend gospodarske rasti ostal, imamo veliko možnost za en gospodarski in siceršnji razvoj, kar ga bo sicer občina mogla slediti, to se pravi, to pomeni novo priseljevanje, to pomeni nova kapacitete v vrtcu, to pomeni mrske na drugi strani, to se pravi, ni samo enoznačno, ampak če kraj ne bo rastu, lahko tudi umira. Ne? Tako da stvar je v tem, da probamo stvari nastaviti tako in to je bilo izredno pomembno. Mi s tem, ko je takratna oblast leta 98 ni uvedla tega, je zamudila fantastično obdobje, kjer bi ljudje vedeli, da imajo zazidljivo zemljo. Mi smo se gor bongali po ministrstvih za nove zazidljive površine. Zdaj pa jih imamo naenkrat dovolj za naslednji prostorski akt in kar je zame izredno dragoceno. Je pa tudi fajn, da so občani glede na odlok obremenjeni, tako kot odlok prav. Ne? To se pravi, ne da se eden temu izogiba na tak ali pa drugačen način. Ne? In se nikoli ni bil v evidencah, takrat je bil leta 98 se je vsak samo odpisal, pa je odgovarjal za pravi upis. Ne? Ampak
te upisi so sporni, ne, in mi nimamo danes mehanizma za previr, za nadzor. In tudi se pravi, te kazni najbrž zelo tiste motijo. Se pravi, tele, zdaj, če bi nadzor vzpostavili, jaz lahko mrsi, kjer ga potegnem, vem pa rečem, poslušajte, tule treba pogledati in tele pa tele treba videti, koga je s tem. Tako bi pravzaprav vzpostavili red, tako kot je mišljeno v vsaki državi. Zdaj, jaz nimam, da se pravi, zdaj, za enkrat pa nimam nobenega mehanizma, da to jaz se ne smem nikoder pojaviti, ne, to se pravi, mora biti vendarle pravna podlaga za take zadeve. Ne. Gospod Korbar. Hvala lepa za besedo. Pozdravljam vse prisotne. Spomnil bi rad samo to, da je bil prej sprejet sklep, da se splošna razprava o tem odloku danes ne bo izvedla. Vprašanja so šla pa vse v smer splošnega odloka. Zdaj imamo točko, ki se nanaša na vrednost točke. In bi poprosil, da se držimo dnevnega reda. Jaz sem bil edini zato, da se ostane na dnevnem redu ta točka, ker se mi zdi, da je zelo pomembna. Ampak ne bom razpravljal o nej, ker ste pač zglasovali, da to ni tema, o kateri treba zdaj razpravljati. In je ni treba rešvati, oziroma je nočmo zdaj rešvati, pa je bilo nujno treba, ker vemo, kako je bilo ob zadnji odmeri in je bilo kar nekaj slabe volje in en del te slabe volje tudi upravičena, ampak očitno ni politične volje, da se ta problem reši, ker gre za neko prestižno politično vprašanje na račun občanov. Hvala lepa. Gospod Klarič. Ja, hvala za besedo. Delno se strinjam z gospodom Jožetom, kar je rekel, pa tudi vi, kar ste rekli glede tega odloka. Ne. Mislim, da vsi tukaj noter smo prejasno povedali, da si želimo, da se ta odlok spremeni, ampak vsi vemo, da ne moramo 20 let star odlok spreminjati po skrajšenem postopku, ker moramo vedeti, o čem odločamo. Lahko odločamo po točko razno ali pa čez zdaj. Jaz bi predlagal, da gremo, se zmenimo danes, da gremo spremembe odloka, da noter vključimo še krajevne skupnosti, da vidijo, kaj to pomeni za njihove prebivalce, posamezni krajevni skupnosti, v katerem so ena, dva, tri katere območju, dobimo, zberamo te pripombe in gremo v spremembe odloka. Če želite, župan tu pa vi se odločite, ali gremo s sklepom, da se tu zaveže, ali pa če je dovolj kar drugega. Bistveno pa je to, da to ni nobeno politično vprašanje, da gremo to narediti. Zdaj pa vi se odločite, če boste zglasovali, predlagali sklep, da se tu naredimo, bom jaz ga podprl, če pa mislite, da ni treba pa karkoli. Moj predlog sklepa pa je, da gremo v spremembe odloka, s tem, da se za vsako območje, pač tla, kjer se spremine, rečemo, če gre Veliki Gabr na neko drugo ali pa dolina Nemška vas, da se vidi, kaj to pomeni, na primeru hiše 180, na primeru enega industrijskega objekta, na primeru kmetijstva, na primeru nezazidane stavbnega zemljišča in da vidimo, kje smo. Samo to, da bomo vedeli, o čem glasujemo, pa da se krajevne skupnosti v tem izjasnejo, ne, teh predlogih računih. Hvala lepa, gospod Klarič. Petkrat do sedaj sem jaz predlagal spremembo odloka. Petkrat do sedaj ni prišlo tudi do razprave. Vi se danes zavedate, da bi vi samo lahko moj predlog prekvalificirali, pa saj opravili razpravo, če bi bila kakšna volja v tem občinskem svetu. Če bi kjer mislil na to, na teh 400 ljudi, ampak noben od vas, vi imate neke svoje interese, pa ne vem zakaj, no, ampak tukaj vidim, ta materija je pa vendar, če petkrat pride s predlogom na mizo, pa to v petič ne pride do obravnave, v desetih letih, je neki narobe najbrž, to se pravi, ima neka skupina, nek močen interes zad, kakšen, bi pa tudi čezale bolj me zanima. Čezale bolj. Gospa Špela Smuk. Tole je čista manipulacija, ne? Ma ni čista resnica. Je, tako je bilo tisto včerajšnje pismo. Lahko sem, toliko me pustite. Jaz sem zdaj vprašala, kaj je z temi 400. In vi tako, kot zdaj govorite, tukaj je novinarka, mi smo si, jaz upam, da si prebrali, ne? Pozabljate pa 12.000 oziroma ne vem koliko bi se jih tikala, pa močna podražitev. Ne? Vi govorite o teh 400
pozabljate pa na drugi strani povedati, kakšna podražitev bi bila in kaj bi to za posameznike pomenilo. In se sploh ne pogovarjamo zdaj o tem. Jaz sem samo dala vprašanje, pripravite odlok tako, kot je treba, pa bo šel čez. Meni se pa zdi, da ga vi nočete čez prav, zato ker ga vedno na tak način pripravite, da je nespremljiv pa pomankljiv. Jaz sem zdaj samo vprašala, ker bi se dalo izogniti tem verjetno, oziroma jaz sem ga samo dala vprašanje pri tej točki, pa mislim, da se tika te točke in nisem hotela nobene splošne razprave odpred, vi ste jo odprl, kako bodo letos obravnavani ti in ste mi dal odgovor, da se zahvaljujem in ne želim nobene splošne razprave. V skladu z veljavnim odlokom. V skladu z veljavnim odlokom. Gospod Kepa. Jaz sem vesel, sem na to točko sem najedil. Daj, ta izračun narejen, ne? Ta izračun sem jaz zaprosil, že pred odborom, zaprosil na občinski službo. Pred odborom. Sem na odboru predlagal, da bi, ne ve, kaj sem mislil, za kvalifikacijo, da bi se ločilo, če se da v tem odloku noter vločiti teh 400, pa te zadeve, ki se drastično podražijo, pa je bilo to rečeno v občinskih službah, da ni šans, ne? Pa ne vem zakaj, ne vem, ali se da, jaz nisem pravnik, jaz ne morem tu, ne? Pa bi mogoče se rešilo in bi mogoče šlo dole sur čest, ne, brez problema, ne? Pa bi mogoče ti se rešilo, ali pa mislim, da nima noben proti, da bi se te zadeve, da bi se te zadeve rešile, ni pa noben, saj jaz, ne, za neke drastične podražitve, mislim, da se jih da tudi mogoče rešiti. Mi znamen, če je računsko sodišče, jaz sem tudi neke ene pravnice na prostoru pogovarjal, pa pravi, da tudi ni to še dokončno računsko sodišče, ne? Da se da tudi, da se tudi ne dan zdaj trikrat podržiti neko zadevo, to bo ljudje zvoreli tih tam, ne? To domač povedal, pa se bo telefon pregovor, da to ne sprejmemo v okrepe, ne? Drugače pa, mislim, da se bi se dal to rešiti in neko minimalno podražitvijo, jaz posebno nijem nič proti, da sem za minimalno podražitev, ali pa nekje, kjer odskopa zadeva, kjer je... Ampak, gospod Kepa, lejte, zadeva se mal ustaviti. Lejte, jaz sem od vas pričakoval, da bomo danes saj razpravo opravili. No, to se pravi, ja, no, to se pravi, in ta razprava je bila na predlogu spet Pohetove umakjena, ne, to se pravi, zdaj je škoda, dajmo se držati, gospa Pohetova. Jaz sem zdaj kratko repliko, ker imam občutek, da se bom jutri poslušala, da bo moje ime večkrat omenjeno. Ja, najbrž ne bo, ne? Ja, predvidevam, ja, glede na včerajšen mail. Ja. Ne, veste kaj, vi ste rekel, da ste že večkrat poskušal to čez občinski svet. Leta januar 2015 smo imeli prvič na odborih, res, da pol na sejah občinskih svetov ni prišlo do razprave. Ampak veste, takrat ste vi predlagal podražitve. Ti ljudje, ki so zdaj zdaj vlogo za spremembo namembnosti, tisti takrat še niso obstajali, to je zdaj aktualno po tej odmeri in nismo mi zdaj krivi, da ste imeli ne vem koliko pritoš in se s tem ukvarjali in to ni občinski svet kriv, to je pač stvar evidenc in tiste stvari, v katerih se pa nismo hoteli pogovarjati oziroma smo jih na komisijah in odborih zavračali, so bile pa še hujše kot te. Tako da ne bo zdaj kdo mislil, kaj, da župan poskuša reševati to problematiko, občinski svet mu ne pusti, kar ne vem iz katerih razlogov. To ni res. Seveda je res. Ni res. Zabrav, če vi zavrnete sploh obravnavo, potem je res, da nočete se o problemih pogovarjati. No, to je, to ne morate reči. Dobro, bomo zaključili vse skupaj. Ja, drugače, nas večer je čaka, počakajte, moramo umeriti konje. Samo župan, tukaj smo se pogovarjali, pripravite prosim take izračune, pošljite jih krajevnim skupnostim, da se opredelijo. Krajevne skupnosti pri tem nimajo dosti zraven. V odloku so opisane noter, če ste zasledili. V odloku so noter omenili... Vasi. Pa vasi, ampak... Naselja. Dej, krajevne skupnosti, če ne hočete problema rešiti, samo še vmešati, pa še kakšno komisijo ustanoviti, pa ne bomo ničesa rešili. No, to je sem način. Evo, dogovorjeno. Gospod Klarič, če mi hočemo
zadevo rešiti. Mi lahko obvestimo krajevne skupnosti, ampak krajevne skupnosti tle nimajo kakšne. Včas, nazaj, je bilo, to se pravi, nadomestilo je bilo del dohodka krajevnih skupnosti, prej nazaj. Je bilo drugače. Zdaj je integralni del proračuna. Ne? To se pravi, stvari, mi financiramo krajevne skupnosti. Tako da zdaj je drugačen način financiranja. To se je leta 2007 spremenilo. Ne? Gospod Klarič, vaš pa prosim, da probate, če že hočete konstruktivnost pokazati, ne, ne smete takoj pokazati, kako boste zavil zadevo, ne, prihodne. V redu, prehajamo na glasovanje, ne, sklep spreme se, sklep o vrednosti točke za račun, za izračun nadomestila za uporabnost stavnega zemljišča v občini Trebnje za leto 2017. Glasujemo, kdo je za? Kdo proti? Nihče? To se pravi šesta točka. Sklep o načinu financiranja političnih strank v občini Trebnje za 2017 in 2018. Pa prosim na kratko. Hvala za besedo. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Pred vami je predlog sklepa o načinu financiranja političnih strank v občini Trebnje za leti 2017 in 2018. Predlog je pripravljen na podlagi sedaj obstoječega sklepa, tako da vsebinsko se tudi sicer ne more spremeniti na način, da bi bila višina financiranja višja, ker je to razdeljeno glede na število glasov, ki jih je posamezna stranka pridobila, več pa je obrazloženo v samem gradivu. Če pa ima kdo vprašanje, sem pa na voljo. Hvala. Hvala lepa. Odbor. Ni bilo nič na odboru. Odpiram razpravo. Če ni razprave, prehajamo na glasovanje o sklepu, ki je v gradivu. Glasujemo, kdo je za. Sedemnajst, do proti? Nihče. Naslednja točka, predlog podaljšanje delovanja oddelka vrtca v PŠ Šentlovrenc. Pa je dobro, kar izvolimo. Zelo kratko, gre dejansko za predlog vrtca Mavrica Trebnje, za podaljšanje delovanja oddelka v Šentlovrenco in sicer predlagajo, da se začasni oddelek prekvalificira v stalni oddelek, zato ker je pač vpisal vsako leto več v Šentlovrencu, tako da predlagam, da se ta predlog na občinskem svetu tudi sprejme. Hvala lepa, odbor za družbene dejavnosti, gospa Špela Smuk. Hvala lepa, odpiram razpravo. Če ni razprave, prehajamo na glasovanje o sklepu, ki je v gradivu. Glasujemo, kdo je za. Devetnajst za, kdo proti? Nihče. Naslednja točka, predlog nove cene razvojnega oddelka v vrtcu Mavrica Trebnje, prosim. Vrtec Mavrica Trebnje je v letošnjem letu pripravil predlog nove kalkulacije cene glede na sklep občinskega sveta, da se vsako leto s 1. 1. Oziroma
konec leta pripravi kalkulacija novih cen glede na dejanske stroške in v prvem predlogu je potem tudi pripravil nekatere podražitve oziroma podražitve za vse starostne skupine. Njihov predlog, prvi predlog podražitve je obsegal približno 3,5%. Potem so ponovno preračunali oziroma smo skupaj ugotovili dejansko in pa po preračunih in, novih kalkulacijah, ki so jih naredili kasneje še enkrat, so predlagali, da se bi dejansko predlog, so podali predlog dejansko samo za znižanje cene razvojnega oddelka, za ostale oddelke pa so predlagali, da cene ostanejo na isti ravni iz preteklega leta oziroma takšne cene, kot so trenutno v veljavi. Tako da danes dejansko podajamo v razpravo oziroma v potrditev samo predlog cene razvojnega oddelka, ki se zniža za 5%, znižanje cene razvojnega oddelka, znižanje cene pa je prišlo zaradi tega, ker je bila cena razvojnega oddelka v preteklem letu narejena na nekih povprečnih ocenah tako zaposlenih kot ostalih stroškov, materialnih stroškov, ker oddelek še ni deloval, sedaj, ko oddelek deluje že eno leto, so dejansko bile kalkulacije narejene po dejanskih stroških, in glede na to, da imajo mlajše oziroma mlade zaposlitveno strukturo, so tudi cene nižje oziroma je kalkulacija nižja od lanske in zato se predlaga 5% zmanjšanje oziroma znižanje cene razvojnega oddelka. Ostale cene pa ostanejo na isti ravni kot lansko leto. Hvala lepa, odbor za družbene dejavnosti, gospa Špela. Podpiram razpravo. Če ni razprave, dajem sklep, ki je v gradivu na glasovanje. Glasujemo, kdo je za? Sedemnajst. Kdo proti? Nihče. Prehajamo na naslednjo točko dnevnega reda. Seznanitev s poročilom o delu nadzornega odbora v letu 2016. Predsednik nadzornega odbora zamuje še v grosuplem gužva na cest, prav. Zdaj, kaj ćemo to točko predstaviti na naslednjo sejo? Ja, sej, bolj mi imamo sem še, da se pravi, pobude, pa seznanitev, pa vprašanje. Ja. Dajmo videti, če bo prišel, no, da se pravi, pa dajmo pa to točko preskočiti, odgovori na svetniško vprašanje, ima kdo tudi tukaj kaj? Če ne, seznanitev z zapisnikom delovnih teles in zavodov, kaj zavodi pošiljajo zdaj zapisnike? Zdaj, da bil sem eno čula. Ja. V redu, pol pa dajmo pobude in vprašanje naprej, pa bomo pol. Dajmo nekje začeti, no. Kaj? Meni dajte, no, kam? Ajde, gospod Klarič, dajte. Ja, letaj. 19. člen, pa ne me Franci popravi, če narobe govorim, sedanji 19. člen še zmeri govori o KS-ih, mi pa 19. člen odloka ne popravljamo. Za, na OSZ, kaj? Ja. Sredstva zbrana od plačil, ne sem govorim, kako je pravno, jaz vidim, da še zmeri 19. govori, pa ni prav tu, mi imamo pravilnik o financiranju, ampak želim povedati, da so krajevne skupnosti še zmeri not omenjene. Potreba tudi ta člen še ven vršiti. Če še gledam. Ker vem, da sem pravil, razen če nekdo poveče, ki narove gledam. Ker ni se to, to zadevo je tako kot v državi, ne, da se pravi, mi smo pol sprejeli pravilnik o financiranju krajevnih skupnosti, ki je nadomestil pravzaprav do takratno ureditev. Vem, ampak
verjetno smo ga pozabili, pa tega... Ja, fajn bi bilo, da bi popravili. Tako da, pol, ko bomo to delali, dajmo še tega ven vrš, ne? Ok. Ja, samo to. Ja. Zato sem prej rekel, da so krajevne skupnosti še zmeri not omenjene. Ja. Dobro, da, da. Da se pravi, ta predlog je, da se ta 19. člen popravi. Naprej, gospod Špec. Prav račun bo. Lep pozdrav. Jaz bi samo nekaj bolj vprašanje glede teh nezazidanih stavbnih zemljišč. Skus poslušam, da je to teh 400 krajanov, ki je dalo te pripombe, ne, kot gotovo dejstvo. Samo to je, ministrstvo dajo soglasje in to je vprašanje, koliko bo teh sploh pozitivno, ne, rešenih. Ne. Jaz vas pa zelo ne razumem, kaj. Ne, to so bili spremembe iz teh, ki so dobili davke, naprimer za nezazidane stavne zemljišča. Nezazidane stavna zemljišča so nekateri, ki so imeli te parcele, ne so jih dali nazaj. Nam to... Samo bo država oziroma ministrstvo, da mogli to potrditi, da se to spremeni. Pa sej, na kmetijskem ministrstvu to tako teče. Če imaš ti fond kmetijskih zemljišč, ki jih daš nazaj, enakopravne, potem je veliko lažje, ali pa čist lahko je čist. Če pa ti zaziduješ za nova zazidana zemljišča, pa je težko, če nimaš nič nadomestne zemlje. Ja. Tu se strinjam, samo kakor je manj razloženo, da naprimer v vasi, iz sredine vasi, da se bodo izuzela ta zemljišča, da se to ne bo naredilo. Ne? To, več kako je, to se pravi, če je nekdo, ima trajno rabo vrta, vrt kot recimo sadni vrt v sred vasi, ga bomo tudi ven vzeli, zakaj ne? Ja vem, to je kmetijska površina, ki je škoda zdaj podrti in če on tu misli trajno imeti naprej samo oskrbo, zakaj ga ne bomo podili? Bomo tam tisto kvadratek ven vzeli, zakaj ne? Je dobro, to ja. Samo vredno note bi odločil, to bo odločilo ministrstvo. Ne, mi bomo dali predlog, jasno, se, ve, se da, no, sej, sej razumem. Mislim, vendar se, mi moramo 45 jih vprašati v vsaki spremembi. Mi pa, da se pravi, utemeljujemo določeno spremembo, utemeljiti jo treba, pripravljavci utemelji, zakaj jasno, je dobro, da tisto ven vzamem, zato ker je trajni nasad in ga je škoda rušiti, pa to če je v sred vasi, ne? Če bo pilo to. Ja. Ne, tako da to ni, jaz mislim, da je to, to je zdaj, glede na moje izkušnje, jaz imam za sabo en prostorski plan in to se pravi, mi smo imeli prej problemu z zakonodajo, ki se je spreminjala in je pravzaprav bila 4 leta zakonodajo v zrak, zaradi tega je to vsaj to trajalo. Druga ovira je bilo pa kmetijsko ministrstvo, ker smo mi imeli, jaz ne vem, takrat 120 hektarjev novih površin, ne, in teh 120 hektarjev, mene so gor, da se pravi, mi dva so se s sekretarjem skregala na mrtvo, če ne bilo Pierca, ki je to pol malo umiril, ne, pa je on, samo da mene ne je videl tam gor, ne, je malo kimal pol, da se je v skladu, da je šlo čez. To je huda borba, bom rekel. Zdaj pa, če imaš na eni strani zazidljiva zemljišča, na drugi strani povečuješ fond, kar je zdaj trenutno tudi hit, ne, ker nekateri kmetje pri meni stojijo za to, da bodo del gozda podarili, pa da bodo spremenili v nivo travnik, ne, tega je tudi veliko. To se pravi, imamo ta trenutek potrebo po ene 50-60 hektarjev, kjer bi gost, gozdari, pa ta trenutek niso še občutljivi na rušenje gozda. Če mi fond kmetijskih zemljišč povečujemo, smo na dobri poti, da to nam gre zelo hitro čez, ne? To je iz, to se pravi, mojega zornega kota gledano tako, ker dobro poznam situacijo, ker se praktično v moji pisarni vse, kar se tega tiče, obrne, ne? Ivančne Gorice, nema tega fonda, ima težavo. Ne? Ja. Naprej, gospod Zajc. Hvala za besedo, bom izpostavil tisto, kar sem že prej hotel, sicer glede samega interneta. Jaz upam, da se bo zdaj v tem proračunu, da se bo tudi ta sredstva v okviru teh 30 tisoč evrov, ki jih namenimo vsako leto za računalniško opremo in vzdrževanje spletnih strani itd., da se bo namenil tudi za to, kar se z gospodom direktorjem pogovarjala,
za, v bistvu, za eno ureditev tega omrežja brežičnega, za da bomo imeli lahko svetniki nemoten dostop do Pisota, do Gmaila in do Googla. Ker določene stvari noter vam delajo, ker ste logirani znotraj Hakuma, ste logirani kot, kot župan, take stvari pa kot zaposleni delajo. Mi pa nismo prepoznani kot občinski svetnik, oziroma nimamo svojih username tukaj. Zato taka stvar ne dela tukaj. In, ja, in v 21. stoletju smo, in jaz mislim, da se tole lahko uredi z 30 evrov na mesec, bi prišel strošek, če se bi lahko to naredilo. Če se slučajno ne odločimo, da bi Hakom kontaktirali, da oni to uredijo. Druga stvar je pa gozna pot, in sicer v, pri nas v peklo, in sicer gre za to pot, gozno pot do vodohramov. In sicer tam je bila včas ena zapornica, in ker so pač prej bile stvari take, da se veliko smeti tam odlagalo itd. Sedaj te zapornice ni nič več, se pa pojavljajo gor v bistvu tudi veliki kupi smeti in pa tudi injekcijske igle. Tako da jaz mislim, da bi bilo tam za razmisel, da se v bistvu ta zapornica uredi nazaj, ker ponoč, ko se pogledamo gor iz naše hiše proti hribu, se vidijo velikrat luči, ki se vozijo. Ali se pa poostri nadzor strani policije oziroma mogoče tudi med občinskega redarstva. Tu se. Glede prvega, to se pravi, daj direktor zapiš, to se mi je že zdavno predlagal, mi moramo eno linijo še kupiti zraven telefonsko, da bomo imeli posebej ločeno od tega sistema za ta, ta internet. Pa bomo to rešili, da se pravi, tudi tisto naročnino plačujemo, klinc. Drugo, kar se pa tiče gor tiste zapornice, ne, bomo pa zadevo preučili, ker tam je bila zapornica, pa je bil nek problem, ne. Najbrž del lastništvo. Ampak če, če tu, tu dajmo mečkano, veste kako je, zdaj sem v Zanč naredil eno zadevo, jaz sem tam bila eno gospod poslikal, ki je parkirala na tartanu, ne. Jaz sem to obesil pol na Facebook, ne, le občinski, ne. In to je izredno učinkovito sredstvo, sicer gospa je bila potem zelo zaskrbljena in vse, ampak zdaj noben ga več ne vidim tam parkirati. To se pravi, dajmo te smeti malo posleči, takele kritične točke, s tem pa tudi mi malo objavimo kakšno slikco, pa mečkano teksta in to ljudje vejo. Veste, koga je, tudi pri smeteh, se, to se pravi, ko vidijo, da se, da, da se javnost vključuje, da se javnost vključuje, da je tu nek nadzor, se zadeve izboljšujejo. To sem prepričan, ne, in to se pravi, zaskrbljenost ljudi samo na tistem koncu bo povzročila veliko večjo budnost ljudi, ki so tam in bomo hiter prišli na konc s tem. Bomo pa tudi razmislili o tem, da postavimo rampo, no. Okej. Okay. Naprej, gospod Kaplan. Hvala, jaz smo v bistvu samo eno, eno prošnjo, verjetno se ne bo dala rešiti tako, ampak vseeno, glede zvočnih zapisov, sej, ki so na, na spletu dostopni, nekateri so dejansko nerazpoznavni in popolnoma neuporabni, če se lahko v prihodnem letu kaj postori tudi na tem vprašanju, ker ne, se enostavno tistega, ki govori, ne more razumeti, kaj je povedal. Jaz sem poskušal to na nekaj računalnikih za določene se enostavno je ta zapis brez vednosti. Zdaj, ali je bila kakšna tehnična napaka pri samem snemanju, ali kakorkoli, ampak se... Ja. Vseeno, jaz bi lepo prosil, če se lahko nekaj postori. Ja. Hvala. Lejte, da se pravi, to zvočenje je zdaj takole, ne, da se pravi, če tule migamo sem pa kje pa razne take, ta mikrofon lovi na 3 metre, brez problema. Zdaj, mrskdo od vas ne vključi mikrofona. Ta morate tudi vedeti, da so tisti odcepi, da, so, da se zadeva, moj je skus vključen, ne, več pa ni, ne. To se pravi, to, kar je pa tehnično sedaj, če, je, če zdaj mi sistem tam zamenamo, se jaz tudi pripravljam zamenati, ne.
Bomo videli, to se pravi, bomo videli, kaj je dotrajanost sistema, to, kar je gospod Kaplan predlaga, se pregleda ta sistem in se ugotovi, če je dotrajan, potem ga moramo, pa če je amortiziran, ga moramo zamenjati v nasprotnem primeru, ga moramo pa spraviti tako kondicijo, da bodo te zvočni zapisi v tistem, kar je tehnična pomankljivost, v tistem, kar je pa naša pomankljivost, pa moramo sami vedeti, da če nismo pritisnili mikrofona, ne, pač ne bo zvočnega zapisa. Ne? Gospod Gliha, naprej. Zanima me, kako bomo zdaj mi s to cesto narevali Bič Gabr. Namreč ta podpis nismo uspeli pridobiti. Ali se gre v razlastitev, ali kako, ali bo to zdaj ostalo tako, kot je. Čestitko za novo leto bomo poslali. Ja, dobro, ja. Jaz to se morda ga obmeščal, ne? Ne, to niso zajebanci, veste. A ne, ne. Na 200 metri so bile 4 smrtne žrtve. Ta del je najbolj krval. Zapomnite ja. Si. In če smrtne žrtve niso moč rešiti, pa pa adijo, ne? To je treba resno za to zadevo. Saj od transformatorja pa naprej do ceste glavne začetnike postopke. Pustite, gospod Miga, Kje je to? Bič Velike Gabr. Pri transformatorju. Na 200 metri so bile 4 smrtne žrtve. To je najbolj krvavi del ceste v občini Trebnje. Sam tega se noben ne zaveda. In če bi od transformatorja do glavne ceste, do kmetijske zadruge šli rešiti, smo že veliko rešili, ker njih ta del je najbolj problematičen. In zdaj to vse stoji. Gospod Stavljev pravi, da se ni še vam uspel dogovarjati. Ovi prosim, če se dobite, pa dogovorite nekak naprej. Hvala. V redu. Naprej? Ja. Mene pa zanima, če ste uspeli rešiti pritožba z vrtcem gradno. Pa še na vprašanje, kaj je zdaj stanovansko sosesko na Dobravu. Aha, to se pravi, za vrtec, danes je zadnji dan za pritožbe, zaenkrat nismo pritožbe prejeli, ne? To se pravi, da če ni pritožbe, je podpis pogodbe in se pravi, se bo začelo delati, ne? Kar se tiče pa Dobrave, mi smo v novembru kupili še tistih 5000 kvadratnih metrov v gospe Vinšek. To se pravi, da smo lastniki zdaj celotne površine. In v naslednjem proračunu bo, da mi to parcelo poravnavo, osnovno infrastrukturo napeljemo in bo šlo, to se pravi, v letu 18 po vsej verjetnosti v prodajo, pa če ne, pa če v letu 17, ne? Ja, naprej, gospod Dragan. Zanima me, kako je zdaj stolet našo cesto? Stoji, nekaj smo jih zrihtali, nekaj je pa takih zelo odpornih, ne? Kaj? Te, nimam nobenih takih, to se pravi, zaradi zlastitvi, to najbrž ne bo šlo, ne? Tako da... Pa za tisto avtobusno postajico so tako je kaj izjasno se že. Tisto smo pisali mu, ne? Tako, ne tisto pred Pakolovo, ne, ki je za avtobusno postajico so tisto 300 kvadratov zemlje. Kje pa je to? Ja, pred vasjo, ne, tam bi ostalo, zdaj ki cesta odmerjena, ja. Ne, je na drugo strano ostalo približno 300 kvadratov, ne, ja. In sem jaz že rekel, ne pa do razmisla, pa smo se pogovarjala, pa ne zdaj, vi nekaj kontaktirali. Zdaj veš, ko je, Milan, najbolj, da se po novem letu, enkrat, zdaj pred novem letu je gužva, po novem letu se mi dva tamle v pisarn, pa pogledamo na pisu, pa bova podebatirali. Tisti kvadratov pa še javno dobro je, kot da ni koristno, ne. Kot da to tisti kvadratov, več kot ne. Ok, gremo naprej. Izvolite, gospa. Mene pa zanima, kako je z odkupom zemljišča za vrtec, ker ljudje govorijo, da je že kupljena zemlja. Ne, ni kupljena. Predpogodba oziroma pismo namere je podpisano z, to se pravi, med
lastnikom, med upnikom, ne, ker je gor obremenjeno, odvetniško pisarno, ki upnika zastopa nas, ne, in drugega lastnika, tu je pa ta drugi hribar, ki je tle, ne, tako da, to se pravi, 3500 kvadratnih metrov imamo zagotovljenih, da jih bomo lahko v prihodnjem letu kupili v Velikem Gabru. Dobro, hvala. Zdaj pa poteka odmera, ne? Če te že... Ja, še kdo ima še kakšno zadevo pobudo? Če ne, predsednik je med tem prišel, ne? In gospod predsednik, beseda je vaša. Ja. Lep pozdrav, jaz se upravičujem za zamudo, sem mislil, da boste malo daljši. No. Zato hvala, da ste počakali, da lahko tako kot lansko leto podamo letno poročilo delo nadzornega odbora. Nadzorni odbor se je v letu 2016 sestal na 5 rednih sejah. Obravnavali smo oziroma izvajali nadzore tako po programu iz leta 2015 kot iz leta 2016. V letošnjem letu smo zaključili po programu iz leta 2015 dva nadzora, in sicer v krajevni skupnosti Šentlovrenc in na občini Trebnje glede porabe proračunskih sredstev za investicije in investicijsko vzdrževanje lokalnih cest, ter po programu iz leta 2016 dva nadzora, in sicer nadzora na občini Trebnje. To pa je bil prvi je bil nadzor glede poslovanja občine Trebnje strani z geodetsko družbo Ljubljana v dobju juni 2011 ter december, mislim, da je 2014. Manjka letnica v poročilu noter vidim. Ter nadzor izvajanja postopkov javnih razpisov in pozivov na področju kulture v letu 2014 in 2015. Dva nadzora sta še v... Eden je iz leta 2015, je v fazi priprave osnutka poročila. To je krajevna skupnost Dolenja Nemška vas, po programu iz leta 2016 pa je v izvajanju krajevna skupnost Sela pri Šumbrku. Potem bi še mogoče dodal, vse tle noter imate glavne zaključke teh nadzorov zabeležene. Mogoče glavna ugotovitev iz teh nadzorov je, ali pa priporočila, je to, da predvsem pri krajevnih skupnostih se je videti, da je dokaj vse v nekaterih primerih neurejena sama dokumentacija glede porabe proračunskega denarja, tako da je tudi sam nadzor v določenih primerih malo otežen. Potem pa bi še smo dali eno priporočilo, mogoče glede teh javnih razpisov, ki so konstantni v vsakem proračunskem letu, da bi mogoče se uvedel na teh področjih, ki so recimo za kulturo večletni razpisi, pa mogoče, da bi se prišlo tudi na elektronsko objavo oziroma prijavljanje te razpise, da bi vse to za same proračunske porabnike potekalo hitreje, pa da bi lahko že na začetku leta prišli do teh sredstev in bi jih potem v samem letu lažje porabili. Pripravili smo tudi program za leto 2016, v katerem načrtujemo nadzor v 3 krajevnih skupnostih, pa 2 nadzora na sami občini Trebnje. Toliko na kratko, zdaj ne vem, če je kakšno vprašanje. Mogoče bi še, če bi se kdaj pri delu občinskega sveta ali pa strani občine in župana prišlo do kakšnega vprašanja ali pa želje, da se kje naredi kakšen izreden oziroma poseben nadzor, smo odprti, da se pač letni program tudi z vašimi predlogi dopolne oziroma se ta nadzor tudi upravi pri določenih uporabnikih. Hvala. Hvala lepa.
Odpiram razpravo. Izvolite, gospod Liha. Zanima me, katere so krajevne skupnosti, kjer ne bi bila dokumentacija neurejena, če lahko kaj izvemo. Ja, jaz mislim... Ja. Pač, ja. Zdaj je bilo... zaključena je bila nadzor v krajevni skupnosti Šent Lovrenc. Tam se je pač pri samem začetku nadzora se je pojavilo neke pomankljivosti, so jih potem z obrazložitvami in s časom dopolnili, pa tudi pri krajevni skupnosti Dolenja Nemška vas, ki je bil zdaj v fazi priprave osnutka poročilo, se je tudi to pojavljeno. Te dve so bile zdaj nadzorovane, Sela Šumberg je pa še izvajanje, tako da ne vem, kaj bodo ugotovili tam. Hvala za odgovor. Hvala lepa. Zdaj, to se pravi, kar se tiče krajevni skupnosti, javna naročila z prvim prvim prevzema občina. To se pravi, krajevne skupnosti ne bodo več same vodile javnih naročil, ker to zahteva zakonodaja. To bi mogel že v letošnjem letu uvesti, ampak ker nismo bili v stanju to narediti, to se pravi, bomo to naredili s prvim prvim. Izvolite, gospod Klarič. Ja, hvala za besedo. Sem vesel, kar to slišim. Tu smo mi že pred leti predlagali, ne, to centralizacijo. Pohvalil bi delo nadzornega odbora, je korektno, tudi poročilo sem ga prebral. Bi pa sem ta priporočila, ki jih je podal, bi rad slišal od občine, kako jih misli pač upoštevati, oziroma katere akcije bi pač se bojo naredile. Tako, kot smo prej danes poslušali za računsko sodišče, ki ima določeno opozorila, pa pač že to odpravljamo, kaj bo pa pač občinsko prava tukaj naredila, na področju krajevnih skupnosti ali pač sama, ki jih ima. Zdaj, na področju krajevne skupnosti, ne, bo najbrž v prihodnje čas za razpravo, kako obdržati krajevne skupnosti. Jaz vem, da je tudi krajevne skupnosti same po sebi pomenijo decentraliziranje občine. In zaenkrat, da se prav na tem področju vsaj večina od njih zelo korektno dela. Ne pa vse. Nekateri tudi, bom rekel, denarja, ki ga imajo na voljo, ne zapravijo. Ne. Zapravo, da je nekateri, zapravo predsedniki, pol to, kar malo odnehajo, ne, zapravo mislili, da to je to. Tako da o krajevnih skupnostih bo treba najbrž razmisliti in v prihodnje videti, kako bi to, bom rekel, še izboljšali to delovanje. Ne. Zdaj, Ljubljana ima recimo te četrtne skupnosti in da se pravi, so finančne sredstva nekako razdeljena po četrtnih skupnostih, kaj se bo naredilo, vsakmu pripada en določen znesek, je pa to znotraj integralnega proračuna. Ne, tu najbrž, da bo v prihodnje najboljša rešitev na tem področju, ampak v tem mandatu o tem ne bomo še razmišljali, to bo stvar prihodnega mandata. Ta mandat bomo mi zaključili približno tako, kot je. Kar se tiče pregledov na občini oziroma občinskih zadev, moram reči, da priporočila jemljemo resno, da se pravi in da sproti odpravljamo tiste pomankljivosti, ki jih za vsazga od nas, se pravi se sooči na svojem področju dela z problemi, ki jih zazna nadzorni odbor. To se pravi, v katerih delih se tudi ne strinjam povsem z nadzornim odborom, to se pravi tudi ne rečem, da imam povsod glih njihovo mnenje delim, ampak probamo pa analitično pristopati, kakšnih težkih ugovorov ne pišemo in ne delamo probleme nadzornemu odboru, kar se mi zdi, da so dokaj korektno do zdaj opravili delo, ne. Tako da dokumentacijo, dostop imajo do vseh podatkov, ki, s katerimi mi razpolagamo, do zdaj niso imeli nobenih težav.
Za nami je tudi, bom rekel, pregled računskega sodišča. En del tistih pomankljivosti sem danes dal iz predloga tudi na mizo zaradi tega, ker pri računskem sodišču je pa te zadeve se sorazmerno naglo odvijajo, to se pravi, in tisto, kar popraviš med samim nadzorom, to se pravi, se v poročilu že upošteva. Tako da na ta način, ko sem jaz danes predložil recimo NSZU, bo najbrž upoštevan v samem končnem mnenju, kajti jaz sem naredil svojo nalogo domačo, to se pravi, da sem občinskemu svetu to predložil. Tako da je vsa opozorila, ki nastajajo, vzamemo resno, tudi to se pravi, revizije, ki jih delamo, jih ne delamo zato, da bi bili všečni, to se pravi, da nam revizori pisali hlavo spele, ampak vsako leto začrtamo neko področje, da se analizira in da se poglobljeno obravnava in s tem pravzaprav prihaja do kvalitete, bom rekel, poslovanja in do izboljšanja kvalitete na posameznem oddelku. Morate pa se vendarle zavedati, da občina ima tukaj 21 ljudi, ki je vsak ima, bom rekel, nešteto tistih zadev, ki jih ima za opraviti. In iz leta v leto, vzaj v 10 letih, je občina dobila nebroj novih obveznosti in pravzaprav temu poskušamo slediti, ne, kolikor se da. Jaz upam, da kakšnih velikih kozlarij nismo naredili, no, to se pravi in sem to prepričan. Seveda pa napak, kukor je več kontrol, tuk manj je napak in te napake se ne ponavljajo, to pa moram reči, ne, da vsi nadzori, ki so bili do zdaj, bom rekel, niso zaznali nekih, rekel, anomalij v tem smislu, da bi stvari bile, so pa določene nepravilnosti, ki jih pa jih poskušamo odpraviti, to je z moje strani. Naprej? Če ne, zaključujem sejo. Zdaj, tisti, ki ste prijavljeni na večerjo, vas vabim k aparatu. Mesto je še za kakšnega zraven, to se pravi, da ni